Gremo Maribor! Prva tekma drugega kroga kvalifikacij za Ligo prvakov je za nami. Šerif iz Tiraspola se je izkazal za točno takšnega nasprotnika, kot je naš trener Radovan Karanovič napovedoval. Čvrsti, predvsem na sredini, nevarni v protinapadih. Maribor je našel vsa orodja, da jih ustavi, na koncu je bilo nič proti nič, kar seveda pušča številne odprte možnosti za povratno tekmo v torek v moldavski prestolnici. Tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna. Definitivno mislim da imamo dobar ishodišni položaj. Najbolj pomembno da tekmu nismo izgubili. Res pa je da smo u drugom polčasu mogoće malo preveć bili pasivni protiv naprej, ampak ja studi Fante razumem. Sedno nasprav nas stoji ekipa katera lani je suvereno igrala u Champions Ligi. Vjerojatno je obstaja določen respekt, tako da moramo biti zadovoljni s tem ishodom. Sigurno so rezerve. Se mi zdi, kot da smo sploh na začetku bili malo v krču, ampak če bomo igrali malo bolj sproščeno, predvsem v igri z žogo, jaz mislim, da se nam bodo ponudile priložnosti. Sploh proti koncu se mi zdi, da je nasprotnik malo izgubil tudi moč in jaz mislim, da na drugi tekmi bo potrebno to izkoristiti, no, te zadnje minute, da jih stisnemo in pač dobimo pozitivne rezultate.